Če smo bili lani na morju kar nekaj mesecev brez prave obrambe, se je pred dnevi v akcijo oziroma v operativo vrnil Ankaran. Moštvo šteje 12 članov posadke. Naša glavna naloga je, da v bistvu zagotavljamo suverenost slovenskega teritorialnega morja. Zdaj je operativen, smo zagotovili z obsežnim vzdrževanjem njegovo nadaljne delovanje za naslednjih nekaj let. Mi pričakujemo nekje, planiramo, da bo ta ladja ostala v uporabi v slovenski vojski do konca tega desetletja, potem pa bi jo zamenjali z eno drugo ladjo. Drugačne načrte ima vojska s Triglavom. 49 metrov dolgo ladjo, ki smo jo leta 2010 prek Kliriniškega dolga dobili od Rusov, trenutno popravljajo. V prihodnjo pa jo bodo prenovili in posodobili. Zdaj je na ministrstvu v postopku razpis za obsežnejše posodobitve te ladje, zato da bo ladja v naslednjih letih dosegla standarde NATO zavezništva, ker je predvideno, da je ladja tudi kot zmogljivost lahko se uporabi po letu 2026 za NATO-ve operacije. Doslej so v prenovo vložili okrog 2,5 milijona evrov. Koliko bodo odšteli za posodobitve, pa bo odvisno od razpisov in prijav. Na koncu tega procesa bo ladja na zunaj mogoče enaka, znotraj bo pa to bistveno drugačna, modernejša, sodobna zmogljivost. Predvidoma se bo Triglav domači pristan vrnila v drugi polovici prihodnjega leta.